totale zwłok. No, tako kot ste lahko že iz naslova razbrali, tukaj ne gre za Hyundai i30N, ampak za N-Line. Ampak jaz bom kar že na začetku videa rekel, da gre tukaj v bistvu za 70% ena. To pa zato, ker pri Hyundaiu N-Line ne naredijo samo lepega za en kup šminke, ampak se tudi dobro pele, dobro zveni, pa tudi še kar dober motor se vtaknil vanga. Ampak preden se posvetimo vsem tem, moramo še zmeriti malo čez te kozmetične dodatke na zunanjosti. Zdaj, če začnemo kar spredaj, spredaj odbijač je meni zelo, zelo podoben originalnemu enu. Še zmer ima tiste črne zračnike, zgleda zelo agresivno, pa tudi luči imajo črno ohišje, tako da vse zadnje res športno zgleda. Če se pomaknemo na stran, prva stvar, ki mi pade v oči, so ta platišča, pa moram pohvaliti, da so gor Michelinove S4 gume, ki se izredno lepo pelejo, izredno lepo zagrabijo na asfalt, tako da že tukaj je ena vrhunska izkušnja. Tudi spodaj ima tele side skrte oziroma letvice za niže pragove, tako da vse skupaj izgleda še malo bolj športno. Na zadnjem delu pa prva stvar, ki je takoj opazam, je črn spoiler in pa difuzor. Difuzor je v bistvu ostal zelo podoben, kot kar pri pravem enu, še zmer je tisto agresiven, da izgleda kot ena polička. Niso pa pozabili tudi na izpuh. Ta sicer nima dveh na vsaki strani, ima pa dva izhoda na eni strani. In zdaj sicer ni to nek performance izpuh, ampak še zmer ven spravi kar lep zvok. Pa ta motor se izredno rad vrti, malo više obrate. No, če sem že pri motorju, pod pokrovom se skriva 1,4 turbobencinski motor, 140 konjev in za tako velik avtok, jaz moram reči, da je to že kar dovolj. Vsaj jaz sem se zelo zabaval z njim. Pač ni ta prav en, ampak za tako vsakodnevno vožno, pa če se hočete kdaj zapotiti malo medovinke, je pa zame kar vrhunska zadeva. Spikali so tudi podvozje, je zelo športno, avto je malo nižji, se izredno malo nagiba, ampak še vsejen pa ostaja udoben tudi na avtocesti, kar je pa zelo pomembno za tak avto, ki ni lih zdaj dirkaški oziroma za napisto, kakorkoli. Skrmiljenje so zelo lepo dodelali, je malo bolj obtežen volant, tako da dobite zelo veliko informacij, pa tudi prav pride pri kakšni malo bolj dinamični vožnji. Za piko na i so dali pa tudi tale športen enov volant, tukaj spod ima celo značko, pa perforirano usnje, pa ene par gumbov gor za te osnovne stvari, se pravi tempomat, pa infotainment in all in all je to super. Zdaj pa najbolj, da se pomaknemo kar na notranjost. V bistvu je tudi tukaj kar veliko podobnosti, tako kot sem že prerekel volan, pa tudi sedeži, v bistvu so delno Alcantara, delno usnje, gor ima je tudi značke, da gre za ena oziroma N-Line, pa tudi tale bočna opora je res izjemna, pač meni so te sedeži vrhunski, že v eno so mi bili, pa tudi tukaj ne razočarajo. Naslednja stvar, menjalnik, spet kratki hodi, zelo lepa ročica, taka obtežena, perforirano usnje, malo plastičnih dodatkov, tako da zgleda vse skup še malo bolj športno. Jaz bom reči, da tukaj pri N-Line se oni grejo kar res eno dobro igro, pač vse skupi zelo lepo zgleda, zelo lepo se pelje in je en fajn paket. Tukaj je tudi tale osrednji zaslon na dotik, kjer imate v bistvu vse tiste glavne funkcije, od navigacije, povezljivosti s telefonom, digitalni radio, Apple CarPlay, tako da imate tukaj spodaj tudi pol USB priključek, pa 12-voltne priključke. Pa če gremo naprej, ima tudi varnostne sisteme, spredaj nadzira promet, tako da preprečuje trke, potem parkirni senzori zadaj, pa parkirna kamera, pa še kakšen tak bombonček bi se najdel. Zdaj pa že prej sem po malem govoril o voznih lastnostih tega Hyundaia in predvsem sem bil presenečen tudi nad motorjem, ker je res prožen, pa tale zvok. Res ni slab. Lepo zapoje. Zdaj pa, če na hitro povzamem tega i30 N-Line-a, to je v bistvu ful dober kompromis med tistimi hot hatchi pa navadnimi hatchbacki, ker še vedno ful športno zgleda, dokaj športno se pele, obene je pa še zmer ena ekonomična odločitev. V bistvu je zelo udoben potovalnik, poraba je dokaj nizka, tam med 6 pa 7 litri mislim, da bi komod ga lahko vozil. In tudi stane ne toliko veliko. V bistvu za dobrih 20 000 evrov imate nek tak paket opreme, kakor ga ima ta. Za konc bom rekel sam še tole. Tale Hyundai i30 N-Line me je zelo pozitivno presenetil že na samem začetku. Ker ponavadi modeli s temi kozmetičnimi dodatki imajo res samo kozmetične športne dodatke. Tukaj pa prodajajo celoten paket in je zelo dober. Pa tudi ne stane toliko veliko. Tako da to je to od mene, hvala avtokadivcu, pa če še niste subscribali, in ta rdeč gumbek spodaj, pa se vidimo v naslednjem vlogu.